Pa dobro, svi smo imeli malo više cilja to tekmo, hoteli smo zmagu, ampak pač se kje, nekje zalomi pa se zgodi tudi. Dobro, nismo ostali brez točke, točka ostane doma, pa gremo dalje na zmago proti Korotanu. Priložnost med tem za Dobrovce, do strela je prišel. Mislim, da Aldin Demiri tako je odlično je sprožil iz roba kazenskega prostora in v 13. minuti so do izenačenja prišli varovanci Semirja Šabotiča. Izvrsten strel je bil to Aldina. Dobro, ja, pomenjavi trenera nam gre tudi malo bolj učinkovito, čeprav za zadnji teden je bil malo bolj napet, ampak dobro, ni problema. Vse da vse poboljšati. Priložnost med tem za Dobrovce, ki pa so preko Aldina Demirja prišle do izenačenja. 48. minuta je tekla v športnem parku v Dobrovcah. Aldin Demiri pa je z enako mero vrnil Jetmirju Tori. 2-2. Ja, čim več tri točke moramo dobiti, vsaj vse tekme, da probamo zmagati in to je naš cilj. Upamo, da se bo to uresničilo, ampak bomo videli, kako bo. Se odločil za strel in sjajna parada. Pokazali smo dobro igro, lahko bi na momente bolje odreagirali, sploh na preta zadetka, ampak smo še mladi, neizkušeni, gremo tekmo po tekmo. Držali smo se trenerjevih navodil in to. Predložek v kazenski prostor. Prav do Tore, Tore je prišel do strela in že v prvi minuti srečanja vodstvo za gostujoče moštvo. Varovanci Janija Žilnika so torej izvrstno otvorili tekmo in že v prvi minuti povedli. Sezono smo štartali malo slabše, imeli smo veliko poškodb, težave pri kadru. Zdaj smo se malo nabrali in dobro treniramo in s tekme tekmo kažemo boljše predstave. Podana to z levico proti Tori, ki se je odlično znašel in zadejal. Še ena slaba reakcija Dobroške obrambe in v 32. minuti so po drugem zadetku Jetmirja Tore zdaj z 2-1 povedli gostje iz Celja.